prva skupina se predstavi otroška in mladinska folklorna skupina iz osnovne šole dr. Ljudevita Pivka iz Ptuja, potem vrteška iz osnovne šole Cirkovce, vrteška iz osnovne šole Gorišnica, otroška folklorna skupina iz kulturnega društva Rogoznica, to je ptujska občina, potem folklorna skupina iz folklornega društva Lancova vas in na koncu prvi del zaključi otroška folklorna skupina iz folklornega društva Rožmarin Dolena. V drugem delu se bo prav tako predstavilo 6 skupin in sicer po 2 skupini iz osnovne šole Cirkovce, potem iz kulturnega društva Cirkolane, osnovne šole Majšperk, osnovne šole Markovci, kulturnega društva Desternik. Tako da danes 12 skupin in vsega skupaj okoli 310 nastopajočih.